Pozdravljam tudi goste. Današnja tema druge okrogle mize v tednu slepih je etika v medijih in v družbi. Z menoj je dr. Mateja Forte iz Celja, oziroma drugače je Primorka. Po govorici sodeč niste Primorka, to ste že kot lingvistka ste že prevzeli celjski dialekt, ne. Zaposlena je na Mariborski univerzi na fakulteti za logistiko, je slepa in slabovidna oseba, ukvarja se pa povezuje ljudi s posebnimi potrebami z mobilnostjo. Drugi gost je Luš Prohar, politik, pisec, glasbenik, književnik, napisal je 9 knjig, zdaj piše 10. 11. Aha, hvala. Tudi izdal je CD Bančniki, na njem so poleg njegovih prijateljev igrali še Kameleoni, bivši, a ne še preostali. Potem je nasproti mene sedi dr. Marko Prpič, ki je antropolog, zgodovinar, ki se rad posveča kulturni zgodovini vsakdanjega življenja, še posebej zvezi s hrano in pijačo, in je specialist za medije, saj je dolgo časa delal na nacionalni televiziji. Zdaj, gospa Mateja, prej smo začeli, pa bi zdaj tudi ponovno z vprašanjem, kaj pravzaprav je ta mobilistika? Ponovno lahko razložim, da mobilistika oziroma v povezavi z mestno logistiko je podpodročje logistike kot znanstvene discipline na splošno. Ukvarja pa se v bistvu z posameznikom, ki izkorišča infrastrukturo urbanega okolja ali pa pač tudi priurbanega okolja, tako rečeno, ne. Sem sodijo vsa mestna infrastruktura, vsa infrastruktura javnega prometa, vsa infrastruktura, ki jo načeloma vsak posameznik jemlje lahko za samoumevno, ne. In moj namen je recimo združiti poznavanje področja logistike, poznavanje pravzaprav področja mestne logistike in mobilistike, kar delajo moji pedagoški sodelavci na fakulteti za logistiko, in moje, bom rekla tako, na segment znanja, ki mi ga daje izkušnja slabovidnosti, ne. Združujemo v bistvu na nek način dva svetova, ne, in dajemo možnost, da se v tem kontekstu razvijejo ta tendenca pametnih mestnih skupnosti. Nobeno mesto, nobena skupnost ni pametna, če ne bo poskrbela za vse segmente, ki živijo v tem okolju, ne. In nobeno okolje ne bo dovolj pametno, če ne bo razumelo prvenstveno potreb posameznih slojev, ki živijo. Ne to, da se morajo posamezni sloji dokazovati, zakaj imajo pravico obstajati in zakaj imajo pravico uporabljati določeno infrastrukturo. Srednja, ki se ukvarja s tem, da pač imamo nekaj, čemur se reče pametne mestne skupnosti, ta srednja mora sama biti dovolj dobro izobražena, ne, da lahko posamezniku, ki je del te skupnosti, pomaga. Osebno sem članica Medobčinskega društva slepih in slabovidnih Celje in povabila sem jih tudi na fakulteto za logistiko, kjer so člani tega društva predstavili študentom magistrskega študijskega programa Logistika sistemov, kaj pomeni biti slaboviden oziroma slep v sodobni družbi. Razlike v znanju recimo so očitne, ne. To so le bodoči logisti, bodoči urbanisti, ljudje oziroma študenti, ki bojo nekoč ratali samostojne osebe oziroma samostojni zaposleni v določenih okoljih, ne, in njihova naloga je, da so seznanjeni, dobro seznanjeni s tem, s čimer delajo, ne. In človek oziroma posameznik, ki oblikuje njihovo delovno okolje, je ključ do njihovega uspeha in do našega boljšega jutri. Hvala. Luj, strah pred temo, ne, se pravi strah pred temo, pred slabovidnostjo je hujši kot srčnih bolezni, kardiovaskularnih ali pa prezgodnje smrti. Tako je, človek je biološko, čustveno in socialno najbolj prilagodljivo bitje in se navadi na vse.
in se seveda po eni strani pa boji tistega, kar ne pozna. Jaz sem se navadil slepote, bojim se pa kakšne dialize, bojim se kakšne sladkorne in kaj drugega, kar bi me spet vezal na nek drug način življenja. Drugače pa slepoto vezano cel kup neke simbolike. Po eni strani, če vzamemo Ojdipa, ki ubije svojega očeta in se poroči s svojo materjo in ko to ugotovi, se samo kaznuje s tem, da se oslepi. Po drugi strani pa gledamo, pa recimo slepim ljudem se včasih pripisuje tudi neke sposobnosti, ki vprašanje, če jih res imajo. Videti Terezijas, ki vidi več kot vsi drugi, ali pa recimo Homer, ki je opeval boje Grkov pred Trojo, ali pa Filip Mišič je bil guslar narodni, pa tako naprej. In to so bili ljudje, ki so marsikaj znali, marsikaj vedeli povedati. Ne? Tako da pravzaprav slepote se boji tisti, ki vidi. Pa prej si omenil to bolgarsko in makedonsko spopad, ne? A ja, to je pa to, ja, to so pa svarilni zgledi, ne, recimo, ko Makedonci izgubijo vojno z Bolgari in ki jim carju Samuelu uslepijo vojsko in potem seveda pustijo vsakmu stotme na oko, da tiste sromake pele domov. Tle je pa svarilni vzgled. Tole se vam lahko zgodi, če boste premagani. Se pravi, ne to, da bi jim roko odsekali, ali pa ne vem, karkoli drugega naredili, ampak uslepeli. Pa sej tudi Dušan Silni, ne, je imel v svojem zakoniku kot ena od kazen oslepitev, ne? Ja, najbrž. In je bila učinkovita, verjetno. No, morate vedeti, da v srednjem veku ni bilo zaporne kazni. Aha. Kazne so bile telesne, ali so te ubili, če pa je bil prekršek dovolj velik, si bil pa kaznovan tako, da so posegli po, bi rekel, temu, da so ti odrezali roko ali jezik ali nos ali oslepili. Se pravi, vedno je bila ena vrsta, bi rekel, fizičnega poškodovanja človeka. Niso te pa zaprli za 5 let v zapor, ker te je treba pač futrati in zate skrbeti. Ja. Tako da bi rekel, da je to nekaj, seveda z današnjega stališča grozno, nekoč malo drugače gledati. Zaznamovali so te, ne, oziroma so ga kot svarilo ostalima. Ne? Tako. Ampak pazite, v Sloveniji slep človek ne more biti v zaporu, ker enostavno ne znajo delati z njim, se tega bojijo in tudi prilagojeni to, tudi vozičkarji niso. In potem, ko so se pred kakšnimi 20 leti, verjetno kaj takega, spomnili, da bojo pa na Dobu naredili za 1-2 vozičkarja pa lahko, recimo, ne, če bi bilo treba, konec koncev so to tudi ljudje in naj nosijo svojo odgovornost za, če kršijo zakon, kakorkoli. Potem smo se hecali, kdo bo od slepih testiral, ta prvi, kdo od vozičkarjev in je bilo veliko heca. Ampak zadnja stvar padla v vodo, ker se ni hotel noben s tem ukvarjati. Ja. To je ona zgodba, ne, ko so enega hoteli zapreti v temnico, pa je rekel, nič hudega, jaz sem že 24 let v temnici. Slepi, ne. Ja. Ja, Marko, prej ste tako fajn povedal tole, zakaj je nacionalna televizija pomembna. Pa ne mislim zdaj, sprašujem, nič, nima to nobenih političnih konotacij, ne, ki so zdaj aktualne, ampak čist, zakaj je pomembna za to, za slepe in slabovidne, za marginalno družbo, za... No, javna televizija, kot javna televizija, ja. Javna televizija je pomembna za vse marginalne družbe, za vse posebne skupine. Ravno to je naloga javnega servisa, da se tu najdejo vsi in da tu zadovoljijo svoje potrebe. In bi rekel, znotraj tega seveda pride tudi skrb za posebne skupine, za slepe, za slabovidne, za gluhe. RTV Slovenija že od konca 80-ih let podnaslavlja oddaje za gluhe. Upeljali so tudi tolmača znakovnega jezika v nekatere oddaje, sprva samo v otroške. Danes se lahko gleda tudi TV-dnevnik na ta način. Od leta 2000, to pomeni zdaj letos je 20 let, pa je televizija posegla tudi na področje prilagajanja filmov za slepe in slabovidne. To ste pa vi pionir, ne, tega? To je tako, kot je prej povedala kolegica Forte, ona svoje izkušnje prinesla na svoje področje dela, jaz sem pa svojo izkušnjo slepoto prinesel na televizijo. Neposredno pobudo so mi pa dali
kolegi na Nizozemskem, kjer smo bili pri njih na enem, bi rekel, obisku službenem in sem videl, kako tam prilagajajo oddaje in Nizozemci so bili na tem področju dosti napredni, oni so celo razvili posebno tehnologijo, posebno tipkovnico, recimo na njihovo pobudo sem tudi predlagal, da bi uporabljali barvne podnapise za gluhe in sicer zaradi tega, ker včasih režiser recimo enega omizja ne kaže tistega, ki govori, ne kaže govorca, ampak kaže recimo odziv na obrazih sobesednikov. In zato tam uporabljajo potem barvo, vsakemu govorcu pripišejo eno barvo, vedno je voditelj bele barve, tisto, kar on pove, je tekst v beli barvi, to, kar govorijo drugi govorci, ima pa vsak svojo barvo, tako da ne glede na to, koga vidimo na televizijskem zaslonu, vemo, kdo govori, ker je prepoznaven po barvi, ki so mu jo pripisali. In to smo probali tudi, naredili smo to, vendar tega televizija nažalost zdaj ne prakticira. Veliko več teže je na, bi rekel zdaj, na znakovnem jeziku. V teh oddaj podnapisanih, slovenskih oddaj, v slovenskem jeziku podnapisanih je zdaj, mislim, da že čez 800 na mesec, kar je lepo. Za primerjavo lahko povem, da BBC podnaslovi praktično 100% vseh oddaj v angleškem jeziku. Mi imamo že tako podnaslovljene oddaje, ki so tuje produkcije. Zaenkrat pa, kolikor vem, se televizija ni lotila tega, da bi pa recimo tuj celovečerni film spremenila, naredila, bi rekel, uporaben tudi za slepe, ker to bi zahtevalo potem kompletno vse dialoge, plus komentar in opis slike, da si slepi predstavljajo, kaj se dogaja na malem zaslonu. No, včeraj je Bavčar rekel, da dobro, slepi imajo možnost gledati film vsebino, a ne, pa vsebino, nimajo pa možnost estetskega doživetja filma. Če je čisto res, se ne bi strinjal, ker opisovalci na RTV Slovenija ni njihova naloga, da povedo tisto, kar so povedali govorci, ker delajo samo slovenske oddaje, ampak da jim opišejo tisto, kar se dogaja. Se pravi, če slišijo slepi, da so recimo konkretno v nadaljevanki o Prešernu na zaslonu lipicanci, ki peljejo Prešerna nekam, a ne, potem on ne pove, da se Prešern vozi v kočiji, pa da so konji, ker to slepi slišijo, ampak pove, da so lipicanci, da so beli, da so štirje. Če zamenjamo prostor v tišini, ko se kader spremeni iz zunanjega, recimo v notranji, potem na to opozorijo. Če sneži, povedo. To, da grmi in treska, slepemu ni treba povedati. Ne? In v bistvu tudi poskušajo opisati, recimo v Petelinjem zajtrku so opisali junakinjo, kakšne lase ima, kako izgleda, kakšno obleko ima, se pravi, da sežemo proti tem estetskem. Ne dela se pa to, kar je Evgen včeraj povedal, da se recimo opisuje vrsta kadrov, so to recimo totali, ali je to spodnji rakurs, zgornji rakurs, tega pa dejansko ne počnemo. Namreč že takrat, ko smo to delali, se je izpostavilo, da je v filmu, kjer pogovor teče, dialog, ostane zelo malo praznega prostora, v katerem lahko komentatorji dodajo komentar tega dogajanja, ki ga slepi ne vidijo. In je ta prostor zelo ozko omejen. Zato morajo ti ljudje, ki se zelo trudijo s temi filme pogledati, pripraviti komentarje, potem to zvaditi in potem v sinhrostudiju sinhronizirajo zvok bralca z originalnim zvokom filma in morajo tudi primerno poskrbeti za razmerje med glasbenim ozadjem in govorcem, ko ta razlaga, kaj se dogaja. Ja, jaz moram reči, da če je na sporedu kakšna taka oddaja, jaz se z veseljem pogledam in moram priznati, da sem zelo
zadovoljen, jaz kot videč, a ne, zdaj slepi bojo pač svoje povedali. Izvoli, Luj. Jaz sem hotel tudi dodati, tisti, ki sinhronizira filme tako za slepega, da pač nekako opisuje tisto, kar misli, da slep ne more sam dognati. To bi mogel biti človek, ki živi 10-20 let s slepim človekom, ne pa ena podvalka, ki ima lep glas, prijazen in potem reče, tako kot je rekel Marko, zdaj se pa peljejo, no, da tudi ti picanci izvančvažen, a so take, so drugačni. Ampak, jaz, ker sem pač že toliko več kot 30 let ženo, ona točen ve, kaj je srabem. In mi točen, ko film gledamo, naprimer, ne vem, zadnjič je bil film Šansonjerka, tako 2-3 mesece nazaj je luštno. Ona mi točen pove drobno stvar, ki je pa zelo pomembna lahko zame. Kaj je, recimo, kdo je koga takrat pogledal. Napovedovalka sigurno ne bo rekla, zdaj je pa ona njega pogledala in pomežiknila. Niti slučajno ne. In to je zame važno, da mi takle podatek da in še 100 drugih. Recimo, no, naprimer, zdaj je bilo pa hec. Gledamo en film, kako slepa punca sedi za mizo in ne upa plesati, potem jo le prijateljica nekako sprovocira, da le sprejme povabilo enega plesalca in potem greste na plesišče in tako naprej. In jaz se rečem svojim hčeram, pa ženi, ko gledamo vse, dole, zdaj bo pa plesa konc, on bo odšel, se bo zahvalil, ona bo ostala sred plesišča in ne bo vedela, v katero smer je njena miza, ne? Točno to, oče, ko pa to veš, če že gledam ta film, se rekel, zelo velikrat že. Ja, dobro, ampak zakaj se to dogaja? Zato, ker ljudje ne poznajo slepote, v resnici ne vejo, kaj je bistvo slepote. Zato meni govorijo, če mi žena piše knjige, ali pa da me na sred ceste vpraša, gospod, a veste, kje ste? Ja, zakaj pa po cest hodite? Zato, ker je pločnik prenavaren zame. Tam je vse parkiran, od kontejnerjev, nekih trnev iz vrta dol, avto na pol parkiran, kolo, ker nekako odložen sred ceste, otroci pustijo, pa letijo. Zato, ker ne poznajo slepote. Slepote pozna tisti, ki jo proba. Ne? Ker meni je rekel, se je zanimiv, ne? Kolega mi je rekel, ki tudi nima ene roke takole, ne? Pa enkrat rekel, Luj, a si zdaj ti, ker sem jaz nekaj odpiral, ne vem vas, nekaj sem odpiral, zdaj sem pozabil kaj, ali kovček na kovčku, ključek pa to. Pa on naredil, cak pa odprl. Je rekel, te pa zato, ko imaš ti eno roko preveč. Ampak kaj v bistvu? Je rekel, dej probi si gate gor pa dol vleč, probi salamo narezati, probi čevlje zavezati, ne, za eno roko. To, ki mi je Marko enkrat rekel, sem rekel, ja, se je res, lej, jaz to še pomislim, ne. Je kako pa ni nekdo, ki vidi, pomislim, meni rečejo, čakaj, Luj, tukaj je stranišče, ti bom luč pržgal, reče, se ne rabim, jaz je za to. Ne, mislim, popolnoma nepoznavne stvari in je škoda, meni se zdi škoda časa, da prilagajamo ta svet, to televizijo, vse te stvari slepim. Ker to je neumnost, slepi so manjšina in se morajo oni prilagajati svetu. Ne, in potem tam naredi en kraval, ker mu niso v braju poslali sodišča. Ma jaz bi ga nekam poslal, pa ga bi nagnal. Ne. Je pa fajn recimo, da so zvočni semafori, ki pa niso samo za slepe. So tudi za tiste starejše ljudi, ki so mogoče malo zamišljeni, pa to, tako da vejo. Jaz si upam, je tam pa nami čez, zdaj odkar so zvočni semafori, prej se ne bi upal sam, tako na lepe oči. In to se pravi, to so pa stvari, ki koristijo vsem, ne samo slepim. In zato pa slepi imamo raj radio kot televizijo, ker jim je bolj sorodno, ker je radio slep. Ne? Mateja, prosim, nekaj ste hodili povedati. V bistvu dve, na nek način dve repliki. Ne? Ena se navezuje ravno na to, kar je gospod Šprohar rekel v zadnjih povedih, ki jih je izrekel. Ne? Marsikdo se ne zaveda, da vse prilagoditve, kakršne koli, ki se izvajajo, ne koristijo samo eni posamezni družbeni skupini. Ne? Iz njih lahko beneficiramo popolnoma vsi, odvisno, kaj želimo iz njih potegniti. Made for all, ne? Stereotipizirati v tem smislu, ne, se pa nekako ne splača. Ne. Zakaj za ene, zakaj ne za druge? Ne. Zato, ker nikoli ne bomo zasedli oziroma izpolnili tega prostora. Ključno, kar jaz vidim kot slabovidna oseba, ki živi v sodobni družbi, je to moja naloga kot osebe, ki pač slabo vidi, je to, da se prilagodi razmeram, ki so mi dane. Ker vedno se ne bo zgodilo to, da se bojo razmere prilagajale meni. Tam, kjer se to lahko doseže, oziroma tam, kjer se lahko ponudi pomoč, se mi zdi, da je družba dolžna ponuditi pomoč, problem pa je v tem, ker družba nima dovolj znanj.
družba ima vnaprej predelane predstave o tem, zakaj so slepi, kakršni so, zakaj so gor pa dol pa tak in drugačne. Jaz tudi, tako kot sem že prej omenila, ne, uporabljam eno tako, kako bi se temu reklo, en rek, ki sem ga nekako sama oblikovala in to pomeni slaboviden oziroma slep ne pomeni slaboumen. Ne? To je predispozicija, ki jo marsikdo, oziroma nalepka, ki jo marsikdo nalepi nekomu, za katerega vidi, da ima neko posebno potrebo. Ne? Jaz pa pač vprašam tega posameznika, zakaj? In načeloma ne dobim pametnega odgovora. Zakaj imamo videči, kako ne rečem, nižje kriterije za slepe in slabovidne? Saj za slepega je pa to Ne, dobro. nižje, višje. Kriteriji za dosego enakopravnosti so za nekoga, ki ima posebno potrebo, bistveno višji, kot za nekoga, ki je nima. Ne, jaz sem mislil, da Za dosego istega cilja. to se popolnoma strinjam, da pač slepi ali pa slabovidni Kar se tiče sposobnosti, mislite? se more dokazovati vsak dan 200%. Ne? Ja. Ampak mi, vedeči, razmišljamo, sej, dobro je naredil, sej boš ne more narediti, sej je slep ali pa sej je slaboviden. Ja, Zakaj tako razmišljamo? Zakaj vas tako stigmatiziramo? pomilovanje, ne? Mislim, to je posledica več stvari. Posledica tega, recimo, da sodobna družba, pravzaprav mladina, ne bere, kar pomeni, da si ne ustvarja svojih lastnih predstav o nečem. Ne? Se pravi, da po osebi oziroma vzame predstave, ki so že nekako na voljo. In tiste predstave, ki so že nekako na voljo, se pravi, da so v družbi udomačene, ne? Ker je z njimi najlažje shajati. Najtežje je narediti neko novo predstavo o nečem in jo potem lansirati v to družbo, da bo sprejeta. Ne? Marko, kako bi to mediji lahko naredili, da bi te stereotipe stare, prežvečene... Vse mislim, da to delajo. Ne. Ker zdaj je problem... To ni samo stvar medija, ne. To je stvar družbe v celoti, to je stvar izobraževalnega sistema. Ali mi otroke v 8-letki učimo tega, da živijo v istem okolju neki drugi ljudje, ki imajo. Zdaj je to mogoče lažje, ker imamo to integralno izobraževanje, pa se imajo priložnost srečevati. Včasih je bilo to drugače, ker smo bili slepi, slabovidni, gluhi, spravljeni v posebne vrste internatov oziroma v šolski sistem. To je isto kot vprašanje etike. Jaz se ne morem strinjati z Lujem, da je neumno pričakovati, da se bo družba prilagajala. Ni res. Res je, da se vsak od nas, ki ima nek problem, neko težavo, mora sam v večji meri prilagoditi. Narobe pa je, da se ne prilagaja tudi družba. Le vmes smo prehodili par tisoč let ene kulturne poti, ene evolucije in mislim, da je prav, da se prilagaja tudi družba. Ne bo pa družba znala najti pravega odgovora za vsako osebo. Luj je dal primer, da njemu žena zna povedati, kaj on potrebuje v filmu. Seveda, njegova žena njemu že zna povedati, ker že toliko let živita skupaj. Naloga nekoga, ki opisuje film za splošno slepo populacijo, pa seveda, da zajame čim več stvari noter. Ker nekaj se bo Luju zdelo odveč, nekomu drugemu se bo pa zdelo bistveno. A ne? Ja. In gre, zato učimo se. Ne? In tudi ti ljudje, ki to delajo, se učijo in če dobijo več odzivov od uporabnikov, toliko bolje bojo to znali delati, na več stvari bojo pozorni. Ne? To je nenehen proces učenja, tako kot se ta, bi rekel, etičen nivo dviga. Ne? Letos pač je nekaj ni dovoljeno, kar je mogoče še pred 10 ali pa 20 leti bilo dovoljeno. Družba se spreminja, norme se spreminjajo in te etične norme s časoma zlezejo tudi v zakonodajo in se tudi zakonodaja spreminja in zagotavlja posebnim skupinam ljudi nekatere pravice. Ne? Ampak jaz imam občutek, da je te spremembe je treba nekako diktirati od vrha. Se pravi, če bi ljudi spraševal, ali so za to, da se to in to spremeni, bojo rekli ne. Če pa ti nekako, mislim, ne me zdaj razumeti, da navijam za diktaturo, ne, ampak da pa če ti nekako ene določene pravice in te stvari, ki so samo po sebi, bomo rekli, razumljive, jih uzakoniš,
bojo ljudje sicer se razburjali, ampak čez en čas bojo to sprijeli. Če jim pa daš možnost, da odločajo, se pa zdaj zgodi, da bojo rekli ne. Jaz mislim, da je povsem tako, kot je drugje. Gre za en proces, en kompromisa, ker nekatere stvari, ko govorimo o prilagajanju, zahtevajo tudi denar, zahtevajo sredstva. Nekatere zahtevajo samo razmislek, pa nič dodatnega denarja. In gre za en počasen družbeni proces. Ja. Ni ta proces vedno tako hiter, kot bi si želeli, ampak je nedvomno zdaj bolje, kot je bilo pred 50 leti ali pa pred 100 leti. Tako da gremo že v pravo smer, korakamo. Ne. Čez čas bomo že prišli nekaj, mogoče se čez 10 let na tednu slepih ne boste pogovarjali o teh stvareh, ker bojo šle že toliko naprej. Ne. Luj, izvoli. Ja, jaz sem, ko sem doktorat zagovarjal, sem od profesora Skalarja dobil vprašanje, to je bil zadnji, in sicer, ali se bo kdaj med ljudmi pojavila ta enakost v smislu equal opportunities, se pravi enakih priložnosti. Ne, sem rekel nikoli, to je larifari, ni bilo in tudi nikoli ne bo. To je politična floskula, vsi bomo enaki, pa včasih so rekli po vojni ne bo davkov, pa vsi bomo različni. Kje pa, vedno bojo razlike obstajale, pa ni nobenega veze več, ali so ženske, ali so moški, ali smo tako, ali smo drugače, razlike obstajajo, bojo obstajale. In jaz sem se na to nekako adaptiral. Jaz sem pa slep in ne bi menil z unim, ki je gluh. In gluh ne bi menil z unim, ki je na vozičku. In vsi pa spadamo v eno tako zgodbo, s katero ne bi z nami nihče zamenil, tisti, ki vidi. Pa čeprav je plešast, pa ga to moti, ga žucira in skriva, ali pa nima posluha, ali je kakorkoli drugače hendikepiran, lahko, ne, vse ko pa ljudje, ki so socialno hendikepirani, pa vidijo, slišijo, vse jim nečim ne fali. In vendarle jim fali, so po zaporih, ne, in tako naprej. Ne bo, te enakosti ne bo. Jaz mislim, da gre samo za to, da probamo majčkeno prilagajati neke možnosti. Ne? Tako kot smo prej rekli, malo zakonodaja, malo recimo, da se, ne vem, klančine delajo za vozičkarje, da se delajo zvočni semafori za slepe, da se dela v nekih velikih trgovinah za gluhe napisi. Ne? Jaz recimo veliko trgovino ne upam imeti, ker se zgubim tam. Jaz ga zmeraj umikno štacuno, pa ponavadi če takole majzeru poznam, pa pridejo ti gospe zdravam, tiste trgovki in rečejo, kaj bomo danes kupovali? Imam support 5 minut, da me 3 strežejo. In jaz sem v 5 minutah fertik, zakaj? To se mi čim prej rešil, da grem ven, da jim ne bi kakšno polico podaril, še ne viske streso na tla in tako naprej. Jaz to vse razumem, pa mi je to tudi všeč. Seveda mi je všeč, da me čim prej porihtajo. Ampak kaj si pa one mislijo o meni? Včasih, ja, kje imate pa punčke, ja, zakaj pa žena ne pride z vami, ja, pa zakaj sam hodite, ja, Madonna, zakaj sam hodim, zato imam drugega tiste trenutek, pa zato, ker zmorem, ker grem lahko sam, če ne zmorem pa ne, ampak to je zmeri je ta neka filozofija drugačnosti. Ja, veste, sem prišel v blok živeti pred tolikimi leti, zdaj tle v Šiška živimo, jaz sem šel od vrat do vrat in sem vsakim posebej sosedu za 10-15 minut in sem rekel, prosim, povejte svojim otrokom, da sem jaz slep, kar pomeni, da ne vidim, kar pomeni, da me ne gledati tam po štenkah, pa se postaviti, pa čakati, ker lahko še enega otroka prevrnem. Da mi ne puščajo koles tam na robu, na začetku stopnic in cel kup takih drobnih stvari, da vejo, ne to skrivati. Glejte, recimo primer. Mi smo dostakrat šli, ker smo imeli še invalidski forum, pa smo probali jeti vozičkari, pa slepi, pa cel kup teh različnih invalidnosti po šolah. In ko je prišel recimo kdo na vozičku, pa še, ne vem, pa še njegova punca, pa je bila na vozičku, sta v razred prišla, kaj so otroci naredili? Tako so se skrili, kaj štošici, kaj pšanci, kaj zaslišijo orla, pa se kuri spravijo, kaj pod poruti. Kaj so moji otroci naredili? Šli so zdravo, živijo, Danilo, a ti si nas prišel pogledati, ker so poznali to, ker jim ne bo nič strah. Se kaže, strah je včasih, ko sem jaz prišel v lift kot slep, tam v bank, se spomnim, sem šel v službi. Ja, to so se kar kot stisnili te ženske, pa nisem nič otipaval okoli, da je bila kakšna nevarnost. Ampak strah je bilo, kam pa zdaj naredil? Sem nepredvidljiv, ker ne poznajo moje logike. In to je to, ta drugačnost
S tem se moramo mi pač sprijazniti, tako je in jaz mislim, da bo še dolgo tako. Lahko pa, da bo seveda z 10 let, 20 let se bo pa malem premikal. Kdo pa, jaz sem šel, še tole, jaz sem šel, mislim, da je bilo ali v 98. prvič v Pariz. Pariz ni imel enega zvočnega semaforja, pa smo se dosti prehajali tam po centru in po nekih stranskih ulicah. Enega semaforja, veste, da smo jih že mi imeli, da smo jih mi že 50 let imeli in tako naprej in tako naprej. No? Tako da smo se mi še so hitreje prilagajali kot Zahod, ki je bil tako v naših očeh nekako napreden, pa bolj kakšen korak naprej. Ali pa recimo, notranji minister v Angliji, bil slep, David Blunkett, ne? Kje pa nas, to, da bi jaz recimo, jaz sem bil sicer dober direktor vladnega urada, ampak to je bila verjetno vsaj do zdaj najvišja taka funkcija v tem smislu, da bi pa zdaj, da bi bil pa slep minister, jaz si še ne predstavljam. Slep predsednik republike, pa se ni izvolil, ne? Se ni to so čist neverjetne, fantastične stvari. Ampak je pa res, da tudi so bile včasih fantastične stvari, da bi imel pač šok fakulteto, pa da, recimo, da bi, mislim, še kaj drugega počel, ne. No, evo, Marko, lahko to povem še eno stvar, zanj, če je naš prijatelj rekel, pa le kakšen frajer je Marko, pa eno koma sam pa je doktoriral, pa roke nima, pa le pa predava okoli po tem svet. In sem ga mogel snadrti, se je rekel, pa mater, pa se ni diplomiral zato, ker roke nima, ali pa zato, ker ne eno koma vidi. To se ne dela zaradi tega, dela se zaradi tega, ker je to hotel. To je bistvo. Ne? In ko so meni rekli, ali pa moji materi, ja, kaj se pa tale tvoj poba toh matra, kam je pa to treba, pa moj treba. Ja, če to hočem to. Ampak za njihove predstave je to preveč. Ali pa, če so mečkim bolj napredni, pa to je čudo. Pa to, da smo mi diplomirali, ni nobeno čudo. To je to, da smo to hoteli. Jaz hočem knjigo napisati, jo napišem. To je to. Hvala. Marko, izvolite. No, škoda, da me je vzel za primer, ampak želel sem to povedati, da ne smemo na družbeni ravni mešati pojma enakosti in enakopravnosti. Država nam zagotavlja enakopravnost, enakosti nam pa ne more zagotoviti nihče. To si mora vsakdo izmed nas, bi rekel, v svojem krogu izboriti sam. Je pa tako, kar sem prej povedal, dobro, da se ta, bi rekel, zavedanje, da imajo nekateri drugačne potrebe. Ko sem jaz se vpisal na fakulteto, ali Luj, midva sva približno isto šla, on celo malo pred menoj, takrat Zveza slepih pač ni ponujala slepim branje, karkoli potrebuješ. Danes slep študent sporoči na Zvezo slepih, kar potrebuje in se mu bralci mu to preberejo. Jaz sem si moral svoje bralce poiskati sam, imeti magnetofon doma in snemati. Se pravi, da je le dobro, da se ta zavest v družbi povečuje in širi, ker le omogoča določeni skupini, da pridejo do tistega, kar hoče. In ta enakopravnost je pomembna. Enakost je pa seveda drugačen pojem. In če se vrnemo nazaj, recimo, kolikor mi je znano, v Ameriki vsi v osnovni šoli se srečajo z znakovnim jezikom za gluhe. Pri nas recimo tega nimamo. Otroci ne vedo, kako izgleda Brailleva pisava, otroci ne poznajo recimo nekaj osnovnih znakov, ki jih uporabljajo gluhonemi v svojem, bi rekel, znakovnem jeziku, da bi znali gluhega človeka pozdraviti, recimo na en prijazen način. To je to, kar mora jeti, kar je to družbeno vprašanje, kaj je dobro in kaj je slabo. Kako slediti temu, da se bomo vsi skupaj zavedali, da smo različni, da nismo enaki, da smo različni in da imamo različne potrebe. Država nam pa mora položiti tisto osnovni parket, da bomo enakopravni, potem bomo pa delali na teh razlikah. Ok, če takole primerjavo damo, ko sem se jaz vpisal na Višjo šolo za socialno delo, so mi rekli, a ne bi še vi, kakšno psihologu se malo pogovoriti, kdo vam je pa svetoval tak študij? To pa ste profesori, ne tam študentje. In postal sem prvi slepi diplomirani socialni delavec v Jugoslaviji, takratni, to je bilo sred 70-ih. Ampak kaj pa je danes? Je danes nekaj čisto normalnega, čisto nekaj običajnega, če je
slep človek lahko socialni delavec. Hvala Bogu. Evgen Bavčar je rekel, da ko je šel hotel iti študirati muzikologijo, mu je rekel, ne vem, smo rekli, pet ti k dekanu pa vpraši, če te vzame kot slepega. Ne, glede na to, da si slep. Ne, in se pravi, kot neka vrste, kako ne reče, to neka kot ena stigma, ne? Da je biti slep. Ne vem, če ne bi tako dejal. Ne, ne mislim. Na muzikologiji je do bolonjskega študija, do pred parimi leti je bila zahteva, da imajo študentje končano srednjo glasbeno šolo. In tam je bil pogoj branje not, moral si brati znotne zapise in vse, in verjetno je skozi to bilo verjetno zastavljeno vprašanje, jaz ne bi to tako zastavil. Jaz, ki sem šel študirati zgodovino na filozofski fakulteti, me nihče ni vprašal in pošiljal dekanu, če mi dekan dovoli, je bilo čisto normalno in so me sprejeli, zaradi tega, ker tisto, kar so mi ponujali, ni bilo povezano z mojo fizično omejitvijo. Tako da je, bi rekel, stvari gledati v kontekstu, ne jo takole ven potegnita. No, ampak še ena me zanima, ne, v nekem smislu, ali obstaja med slepimi rasizem do drugega. Recimo, to je zdaj malo čudna teorija, moja vprašanje, ampak recimo med črnci obstaja, ne, se pravi, bolj ko je bel višje na rangu, bolj ko je črn nižje na rangu, že med samimi črnci. Ne. Se pravi, a je tudi med slepimi ene tak rangirano, boljš ko vidiš, boljši si, slabš ko vidiš, slabši si. Ne, kje pa, kje pa je to bilo? Prvič slišim to, kaj ta zga. Ni, posod je tako, kot je posod drugje. Tako kot pol slovenskih muskonterjev misli za druge polovico, da nimajo pojma o muski, pa da delajo gnus, ne pa musko. Tako kot politiki mislijo, a eni slabši, kot je drugi med sabo. Zmer je prejšnja vlada bila nikakva in ta bo pa zdaj vse popravila. In isto slepi mislimo, ta je pa malo več frajer, a kaj si pa tam misli. Veste, ko so meni rekli, ko sem šel jaz takrat na spremni izpite, če je baš prav naredil, pa res ne more biti nič težkega. Dajmo, ne. Pa so šli nekateri, so uspeli. Hvala Bogu, ne. Mateja, prosim. Ko se pogovarjamo o tem, jaz bi vas pa nekaj vprašala, ne, v končni fazi, koliko je sploh na koncu to pomembno? Ni, ne? Kaj pa? To je kaj? Ne, recimo razmišljanje, ne, če je en to naredil, mogoče zakaj ne bo drug. Mislim, v končni fazi je vsak odvisen za svoj lasten uspeh, ne. Pač kolikor ima podlage oziroma kolikor si jo naredi, ne. Zdaj pa jaz ne vidim tukaj, da je pa zdaj izgovor, ne, slepota ali pa slabovidnosti, ali pa to, če je en dekan dovolj ali pa če drug dekan ni dovolj, ne. Kolikor si pač sam pre sebi zaveden, da se ustvariš. To je stvar predsotkov bila verjetno, ker niso vedeli, kako bo note pisal. Jaz sem imel slepega kolega, sošolca, ki mu je dal Bergant, profesor, ki je, mislim, da je orgle predaval, na začetku dal 10. Je rekel, jaz vas nimam kaj naučiti, ker je imel človek absolutno posluh in je res mu dal poleno roke, pa bi tudi na tistega igral. Nenavadno, kako je bil sposoben. Zanimiv. V življenju pa ni bil sposoben tega nekako realizirati in z tega narediti posel. Ne, tako rekoč, mislim. To pa ni lastnost, ki se povezuje s slepoto ali pa slabovidnosti, to pa je lastnost, ki jo ima lahko čisto vsak. Se strinjam, ja. Kaj pa, se opravičujem. No, ni problem. Kaj pa recimo deklariranje, slepi umetnik, slepi pesnik, slepi, kaj to pomeni? V bistvu, a se na ta način ponižuje samega sebe ali poskuša dobiti neko dodatno veljavo. Neko dodatno veljavo ali pomembnost ali... Dodatno veljavo. Zaradi tega, ker je v naši družbi je še vedno prisoten ta, če dodamo nečemu pač pridevnik ali pa neko predpono, da je nekdo prikrajšan na nek način, ne, da mu je pa treba nameniti več pozornosti pri tem, kar dela in je posledično mogoče tudi bolj uspešen. Ne. To ne drži. Ja, jaz poznam kar nekaj pomembnih Slovencev, kakšne bolezni imajo, od artritisa, diabetesa in tako naprej. Pa še nikoli nisem slišal, da bi rekel,
ko ga najavljajo diabetični ta ali Tako. pa atletični ta ali pa. Sladkorni bolnik, Ja, igralec. kje pa, kje je Drnovšek zbolel, če se malo spomnite temu. Sam slepota ni bolezen, ne? No, seveda, da ni, ampak ko je Drnovšek zbolel, je bilo v časopisu Dnevnik velik naslov, ali je zdaj predsednik vlade invalid, ne? Ko so mu ledvico odstranili, kakorkoli so že počeli takrat z njim. Ampak takoj so vprašali, ali je invalid. Ne? Kakšen invalid, ko točno mu ledvica fali, ne, recimo. Ajde, da bi, ne, če v principu, če bi šel sam za to, imaš biti kaj invalid, jaz sploh ne vem, zdaj ta beseda invalid se mi zdi, se tako majčkam prehiter se strela z dno, pa nabija tako okoli, ne, taj pa invalid, taj pa invalid. Že otroci imajo tak čustven jezik, da rečejo, taj debil, malo to se vejo, kaj pomeni debil, pa rečejo, taj debil, taj pa degen, taj pa kreten, debil, to so čisto drugi pojmi in jih ne razumejo, ker je to čustven jezik in reči invalid. A lahko slepoto recimo uporabi za osebno promocijo, recimo, da se sklicuješ, tako kot za Sartra so rekli, da je bil grd in ker je želel imeti ženske, je uspel na ta način, da je postal Sartre eksistencialist, recimo. Na dolgi rok se to ne splača, ne? Zaradi tega, ker je kvaliteta tvojega izdelka je pred vsem ostalim, ne. Zdaj. To je načelen pogled, se strinjam, ampak tudi slepi znamo izkoristiti, pa ne zdaj, zato ker sem slep, veste, sem pa frajer, jaz tega čisto nič ne rabim, ne, ampak se pa recimo kdaj tudi mi želimo promovirati, ne. Sem zdaj, če se promovira nek glasbenik, popularen politik, se pač promovira, pa se je logično politiko šel za to, da bo znan, da bo frajer, da bo nekaj pomenil. On glasbenik tudi halo je napolnil že 3-krat, pa tako naprej. Super. Zdaj, če pa slep poskuša biti mečkan, da malo ven pade, bi rekel, pa rečejo, lega, kakšne komplekse ima, zdaj se malo izpostavlja za to, da ne, recimo, Marko, to smo doživeli, ne? Doživeli. Gre za, kolikor je, ampak to je res moja izkušnja, ne. Najprej potrebuješ nekaj časa po eni take nesreči, kot sem jo smel jaz in oslepel, potrebuješ čas, da vzameš sebe takega, kot si, da vidiš, kdo si, kam sodiš in kaj hočeš. Ampak, ko s tem razčistiš, si šele sprožil hudiča, ne. Ker potem moraš vedno znova drugim pokazati, da si sposoben tisto, kar hočeš, a ne. In zato jaz pravim, da je pomembno ta etika, bi rekel, in ne etičen odnos v družbi, sprejemanje drugačnosti, ne. Zato, da sploh lahko začneš, a ne, uresničevati tisto, kar hočeš, a ne. Saj v načelu imamo vsi neomejene možnosti, v življenju se te precej zožajo, ker so pogojene z veliko stvarmi, potrebno je pa veliko energije, potrebno je veliko volje. In ko sam veš, kaj hočeš, to tudi prej ali slej dosežeš, navadno, če niso cilji previsoko zastavljeni, ko pa to dosežeš, se pa začneš srečevati z drugimi, ker ne vedo, kaj naj s teboj, a ne. Ravno zaradi vseh teh predsodkov, ki so bili do zdaj omenjeni, bi rekel, najbolj glasno z Lujeve strani, ne. Ker gre za to, da te ljudje so obremenjeni z nekimi predstavami, a ne. Veste, videti uspešnega invalida je še vedno težko razumeti, ne. Videti zapitega invalida je pa razumljivo, ne. In bi rekel, to je tudi del teh stereotipov, ki bi se morali razbijati. Razbijamo jih pa lahko s tem, da je vsakdo pri tistem, kar počne, uspešen, ne. In tu, bi rekel, gledano v perspektivi, jaz sem kariero začel kot slep telefonist, a ne. Seveda, poklic telefonista ni bil poklic, ki bi mi nudil neko intelektualno zadovoljstvo, ampak bilo je pa pomembno to, da sem delal, da sem bil član kolektiva, da sem bil član neke skupnosti, da sem imel tam družbo, da se moj svet ni zaprl, da sem hodil ven, da smo hodili na sindikalne izlete in vse te, bil sem vključen v družbo. Imel sem občutek, da imam svoj denar,
čeprav je bilo tista zagotovljena plača v Republiki Sloveniji, ne, ampak bilo je moje in jaz sem si zaslužil. Ne. Danes veliko invalidov ne more delati, kljub vsem razvoju tehnike ne dobi službe, ne delovnega mesta, je pa za njih v finančnem smislu poskrbljeno bolje, kot je bilo kadarkoli, ne, ampak so družbeno izključeni. In tu bi bilo treba razmišljati in narediti preboj. In prej, ko so družbe bile manj izpostavljene, gospodarske družbe, bistveno manj izpostavljene ekonomskemu pritisku in tem, kar ostane pod črto, se je veliko lažje zaposlilo nekoga takega, pa mu dalo možnost dela, tudi če ni bil 100% učinkovit, ne, in je našel mesto. Ne. Danes bi rekel, vse postaja tako samo stvar številka, ne, in se ta prostor v bistvu oža, kar je zelo slabo. Ne. Luj je prišel do doktorata znanosti, ampak bil je direktor direktorata, ampak vmes, pa za svojo profesuro, pa za svojim socialnim delavstvom ni delal, ni imel delovnega mesta na tem področju. In tudi to je problem, ker danes veliko več slepih in slabovidnih zaključi fakulteto, ne, in zdaj vidimo, da vse več tudi po univerzitetni študij, vendar bi rekel ta podiplomski študij, ne po univerzitetni, vse težje najde mesto za zagotovi si delovno mesto. Že za videče je problem, ne? Ja, za tu pa toliko večje. Ja, in potem se znova vrnemo k etiki, k tem osnovnim vprašanjem v družbi, kakšna družba hočemo biti. Ali hočemo biti kar se da najbolj učinkovita družba, ali hočemo biti čim bolj humana, čim bolj etična družba. Ne? In tu se potem splača stopiti korak nazaj pa reči, kaj pravzaprav mi hočemo v tej družbi imeti kot javni servis, kot tisto, kar zagotavljamo vsem pod enakimi pogoji. Ne? In v tem sklopu imajo javni servisi zelo pomembno vlogo. Javni servisi vlečejo malo več kot 100 let zgodovine za seboj, zgodovinskega razvoja, ne, in bi bilo vredno. Ne. Zdaj, seveda, za tiste, ki imajo veliko denarja in bi rekel skozi to več možnosti, njim je vseeno, a imamo javno zdravstvo, a imamo javno šolstvo. Ne. Ampak na eni družbeni ravni bi se pa morali vprašati, kje je prava smer razvoja, imeti nek dolgoročni cilj pred seboj, srednjeročni cilj in reči četica korakov v to smer. In tu se mi zdi, da je v današnjem času manjko in je manjko družboslovnih znanosti. Mi imamo zdaj raziskovalcev, doktorjev znanosti toliko kot nikoli v zgodovini, vendar sociologija, antropologija, družbene vede ne dohajajo več tehnološkega razvoja, ne znajo ponujati družbi odgovore primerne za ta čas. Pa še nekaj treba dodati. To, Marko, ki si v začetku omenil, ko so se, naprimer, slepi ljudje šolali v posebnih inštitucijah, tam je bil stereotip kliše, če se reče, saj boste vsi telefonisti, veste, saj telefonist je časten poklic, poglejte, koliko jih dela, pa so kruh zaslužili. Seveda je bil telefonija nekoč po drugi svetovni vojni nekako zelo popularen poklic in so imeli slepi celo po zakonu prednost pred tistim, ki so videli, če so se prijavili na razpis. Ampak nam so vsi govorili, pa kaj bi pa rad na tem svetu, lej, plačo boš imel in lepo se boš v kravati, boš lahko v službi, moj foter je rekel. Ne bo se umazal, a ne? Kaj? Ne bo se umazal? Ne, moj foter je rekel, veš, jaz sem lahko v kravati v službi, ko ti to pride v litostroj, drugače pa ne, ti pa tle sediš, pa se vtepaš, pa ti ni, pa ti smrdi del, pa službo spustil, kot pa je poba. Ja, in tisti, gledajte, zanimivo je pa nekaj, večina, ki je rezistirala iz teh stereotipov in ni šla, dobro, v začetku smo že bili telefonisti, smo si prve kavbojke kupili, pa prvo kitaro, pa tako, ampak pol kasneje, ja, kdo pa je delal tisto, kar je študiral? Jaz ga skoraj ne poznam. Od tistih, ki smo bili takrat generacija, 70-ta leta, nobeden delal to, kar je študiral. Ampak smo se vsi na nek način znajdli, ali tako ali drugače. In uspeli seveda, ker smo bili uspešni, ker smo to hoteli biti uspešni.
Pa ne zato, da bomo se dokazovali, zato, da bomo imeli dobro plačo, pa dobro penzijo, pa da nam tamle 8 ur na dan čakal en papagaj, ki je v tisti aparat, pa pretikal tiste tipke, pa tole, što se meni zdaj poklic za idiote, ne, telefonija. Ampak sem pa mogel biti od začetka, dokler si nisem malo pomogel finančno, čim je bila pa varianta, gremo pa šolo delati naprej. Ne. In to je bilo to. Ampak kje socialni delavci pol šele, kakšnih 20 let kasneje, nekdo bil z slabim vidom še prej, no pa ne vem, Marko, se ti spomniš, da je kdo doštudiral in je tisto tudi delal, ne? Od slepih, od slepih. Kovačič je bil pravnik, ki je... In to v specialni inštituciji. Ni važno, bil je pravnik in to je delal, kar je študiral. Ne? Pristavec je bil isto, Konfidenti je bil profesor, to je delal, smo jih srečali, res pa je, da so praviloma vsi slepi, ki so doštudirali s častnimi izjemami, so tudi ostali zaposleni v inštitucijah za slepe. Je bil, ta svet je ostal zaprt. Šele, bi rekel, v drugi polovici 80-ih in pa potem s prehodom, bi rekel, v Evropsko unijo se pa ta stvar odpre. Se tudi prej invalidov, veste, nekoga na vozičku videti na cesti, to je bilo prav nenavadno. Ljudje so pač bili pospravljeni do besedno. Tako kot je rekel, ne, da so se jih bali. Ne? Ne, niso se jih bali, ampak preprosto niso jih srečevali, ni jih bilo videti. Jaz nisem videti recimo nekoga na vozičku v operi ali pa v gledališču ali pa v Cankarjevem domu. Danes vidiš ljudi na vozičku, ki plešajo v disko klubu, grejo v disko klub in gre sta fant in dekle in on ali ona je na vozičku, drug pleše zraven in je to postalo del družbe. Se pravi, je samozavest invalidov je zrasla, ne? Absolutno. Gre na eni strani za samozavest invalidov, na drugi strani gre za spremembo v družbi, na tretji strani gre za zamenjavo, za spremenjeno zakonodajo. Vse troje se, bi rekel, mora nekako dogajati. Včasih so eni naprej korak ali dva, včasih so drugi, ampak potem eni druge gor vlečejo. Ne? Gre za proces, kot sem povedal na začetku, ne zgodi se čez noč in ne zgodi se na vseh področjih hkrati. Dogaja se različno, enkrat so eni, enkrat so drugi. Veste, in je fajn, ne, da je dobro, da ljudje študirajo, dobro je, da več znajo. Mislim pa, da je problem toliko večji, vse to je isto, ampak to velja na splošno. Če danes produciramo toliko doktorjev znanosti kot nikoli prej v zgodovini v enem letu in ti ljudje ne najdejo zaposlitve, je to verjetno toliko večja frustracija, ker rečeš, se sem vrhunsko usposobljen strokovnjak in ne morem delati. Ne. Je to, bi rekel, tudi problema. Ne. Kakšen je pa odnos do slepote v akademskih krogih? Slepote ali samo slabovidnosti? No, oboje. Slepote in slabovidnosti, oboje. Mislim, vi se to srečujete, ne? Vsakodnevno. Ostala dva predstavnika se tudi, ne? Ja. Dobro, ampak vi delate, ona dva sta že v penziji in... Zanimivo je. Pa ti delava. Zanimivo je, meni osebno je zelo zanimivo, ne, da človek bi nekako pomislil, ne, da predispozicija akademske izobraženosti bo pomenila tudi izjemen socialen in družbeno razvit čut. Ne? In tolerance. Ne? In toleranco oziroma dovoljšnje zavedanje, da kot akademik ti ni dovoljeno izreči, pomisliti določenih stvari, ker ti tvoje akademske predispozicije to nekako moralno prepovedujejo. Ne? Žal to ni tako. Vsaj pač po mojih izkušnjah. Ne? Ravno akademiki oziroma pa lahko tudi pač posplošim pa rečem, da to vsi ostali, ne? Imamo še vedno tendenco, ne, da slepota, slabovidnost, posebne potrebe, nekako, ko zagledaš takega človeka, se najprej utrne ena kopica različnih mnenj. Oziroma, je sposoben, ne? Je sposoben. Zakaj nekdo drug, ki nima teh problemov, ni na njenem ali pa njegovem mestu, ne? Kako bo opravljal svoje naloge, če je tak pa tak, ne? In jaz mislim, da si sodobna družba enostavno dovoli si lasti pravico do teh mnenj, ne? Najprej bi moral akademski svet dati človeku priložnost, ker je v bistvu to neke vrste tudi primer oziroma neke vrste raziskava, ne?
ki bo šele dala rezultate. Če ti ne daš možnosti, se pravi tudi samemu sebi, da si daš priložnost raziskati sveta, ki ga ti kot recimo videča oseba poznaš, ne, kako boš potem lahko verodostojno sklepal o svojih rezultatih. Ne. Tvoja metodologija, se pravi, ne bo bazirala na nekih dognanjih, ampak na mnenjih. Ne, in mnenja nikoli niso bila priznana kot nek verodostojen rezultat. No, ampak neka mnenja so pač posledica neke vzgoje, izobraževanja. Zdaj sem se spomnil en primer, Marko, vi boste verjetno vedeli več od tem, ne? En antropolog je bil nekje na Papuji Novi Gvineji pri enem plemenu, mislim se imenuje Bora ali nekaj takega, in ko je opravil to svoje poslanstvo, je rekel, zdaj grem pa v drugem plemenu, tam v sosednjem, pa so rekli, zakaj? Pa oni vas bojo požrli, pa oni so nevarni, oni so, ne vem, bom rekel, pretepači, tretje, ne. In je pa šel in je še tam opravil svoje poslanstvo brez kakršnihkoli problemov, ne. Ne, mislim, sem tako medklic, ne. Zdaj, recimo, no, ker sta pač oba sogovornika povedala tudi svoj lastno zgodbo na nek način, kar se tiče izobraževalnega sistema, ne, lahko mogoče dodam še jaz, ker sodim v neko drugo generacijo, ne. Jaz sem se šolala kot slabovidna ne v institucionaliziranem izobraževanju, ampak v rednih šolah. V rednih šolah, v osnovni šoli še predtem, preden je bil sprejet zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami, se pravi na neko lastno odgovornost, ne bo rečeno staršev, ne, ki so imeli mnenja različnih zdravnikov, saj ta pa ne bo naredila osnovne šole, pa tudi, kaj se trudite, ne. Ja, jaz mislim, da redno izobraževanje, ne, da neko, recimo tudi osebi s posebnimi potrebami, slepote, slabovidnosti, česarkoli, da neko platformo, zaradi tega, ker te nauči, da svet ni vata. Ne. Kot redna osnovnošolka nisem imela prilagojenih učbenikov, nisem imela podaljšanega časa, nisem imela tega, onega, tretjega. Je res, mogoče bi mi koristilo na moji poti, ampak zaradi vseh teh izkušenj, ko jih imaš, dobiš, prvo, kar je, dobiš trdo kožo, drugo, kar je, znajdeš se mogoče boljše zaradi tega, ker si prisiljen, razviješ intelektualno oziroma to kognicijsko mišljenje, ki ga imaš, je drugačno. Zaradi tega, ker preceniš, kaj rabim, česa ne rabim, kaj moram narediti, zato da bom tja prišel, in nekako ne računaš na pomoč sistema. Se pravi, hočete reči, da ste boljše organizirani od mene? Ne, verjetno ne. Zaradi tega, ker... Govorim kot videčega, ne? Ne, zaradi tega, ker vsak organizira svoje življenje tako, kot njemu najbolj koristi. Ne? Orodje za to ti pa da izobraževalni sistem. In glede na... Ja, mogoče bi mogel takole reči, Dušan, to, kar si zdaj povedal, mogoče bi mogel pa takole reči, mi invalidi, bom tako zdaj v tem primeru toliko, smo bolj racionalni s časom, z energijo. Mi moramo imeti vse premišljen, mi moramo vse imeti jasno, čim bolj, mi smo pa slepci, mi ne maramo enostavno sprememb, ker se bo treba navaditi na nov prostor, na novega človeka, na vse na to. In tudi moramo paziti, kako komuniciramo. Mi imamo, skratka, naš čas je siguren, bolj ekonomično ga porabimo, kot vi, ki vidite. Ker vi imate več, to je tako kot stari pa mladi. Mlad človek se lahko pove kajenju, se lahko pove kavi, se lahko pove alkoholu, še marsikaj. Kaj se če star človek odpovedati? S tisto kavico, ki ima še mogoče, ali pa ne vem, kaj drugega, karkoli ga pač zanima. Nima več toliko stvari na razpolago. In mi kot slepi imamo manj stvari na razpolago. Ne? In moramo zaradi tega bolj racionalno delati. Jaz sem to opazil, zmeri bolj opažam pa sebi, da sem racionalen, da sem celo mogoče mečkan, kako se temu reče, malo konzervativen. Jaz ne maram sprememb, enostavno jih ne maram, ker me to muča s tem. In moram tudi, pa nova bajta, nov stanovanje, pa nova trgovina, pa nova cesta, da ne govorimo o tem, kaj se dogaja na gradbenih zadevah, ko se nekaj na cestah dela, skozi nekaj gradi, skozi to je pa za slepe res travma. Ampak dobro je, se pač prilagodim. Tam nekje ne grem prvič sam, drugič pa že ko poznam. Ampak vse je racionaliziran.
pa nekdo pravi, a veš, kje si, a veš, koliko korakov je od tega, pa od avtobusa pa tle do tiste trgovine. Ja, ne vem, ker je enkrat avtobus ustal kot tretji, enkrat pa kot prvi. To je pa zelo razlika, ne. To je pač feeling, občutek moramo imeti tako razvit, kaj se je kolegica, da dobi človek bolj trdo kožo, kje pa, mehkejšo, bolj občutljivo. Jaz sem zdaj 10krat bolj občutljiv, kot sem bil pa 22. Zato sem zanč, ko je ena gospa, ne smem zdaj govoriti, ker je pač javna oseba, zgubila vid. In prav, joj, meni je težko, zdaj šele vas razumem, kako je bilo hudo, ko ste zgubil vid. Meni je bilo nič hudo. Jaz sem imel pred sabo Beatlese, punce, glasbo, kitaro, 1000 stvari, ki me je zanimali. Pravi smisel življenja, ne? Ja, kaj ima pa ona pri 80-ih? Ja. Ne, in to je to. In jaz sem zdaj, res je pa, da sem zdaj bolj občutljiv. In bolj zamerim ljudem kakšno stvar, pa ne besedo ali pa kakšno neumno stvar, kaj čem, to jaz isto počnem. Ampak zamerim včasih kakšne druge stvari, ker so bolj mogoče na taki eksistencialni ravni, pa ne mislim zdaj materialno, ampak tako, ne, recimo, ne vem, zakaj v Križankah piše slepi pisatelj Šprohar? No zakaj? Ko pa meni to treba pisati slepi? A za tega moja literatura boljša ali slabša? No, vse to, včeraj smo glih o tem govorili, se moramo počasi nehati. Okay. Včeraj smo glih o tem govorili, sem jaz postavil eno trditev, ne, da bi za umetnika, ne, avtorja nekega dela, bi bilo najboljše, da bi bil anonimen, neznan. Ker takrat bi pravzaprav govorili o delu, ne o avtorju. Ker drugače pač nosi eno energijo avtorja oziroma imena na to delo, ampak pustimo zdaj, to ni zdaj ta zadeva. Hotel sem reči, za konec bi zdaj počasi bi končali. Marko, vi ste kasneje oslepel, mislim, ja, vi ste pač tako kasneje oslepeli in potem ste mogli pravzaprav vse življenje iskati smisel, ne? Kaj zdaj v bistvu, kaj zdaj početi s tem primanjkljajem vida in s tiste zadeve. A je bilo to težko ali? Težko. Je bilo. Je bilo težko, ne? Kirurgi so vedno dobri, a ne? Najboljši skozi celo zgodovino, ker so bile vedno vojne in so bili vedno v špici tega, kako ljudem pomagati in ko te sestavijo. Po nesreči je to dosti v redu, dosti hitro in dosti učinkovito. Problem nastane, ker meni ni nihče pomagal, bi rekel, razumeti to, kar se mi je zgodilo in ponotranjiti, pa tudi družini ni nihče pomagal in jim povedal, kako se s takim človekom živi. Moja stara mama, ko sem se jaz ponesrečil, njen cilj v življenju je bil to, da sem jaz v kotu, da nič ne delam, da sem sit in da nisem žejen. In to je bil ideal. Jaz, ko sem hotel se obrniti in si kruh vzeti, je rekla, ne, bom jaz. Kruh nisi smel odrezati, ker je tako predstavo imela in nihče se ni s tem ukvarjal. Prvi, ki mi je dal vedeti, da v življenju lahko dosedem, kar hočem, kljub vsemu, in naj začnem se ne samo upirati, ampak tudi ustvarjalno razmišljati, je bila psihologinja v domu za slepo in slabovidno mladino v Škofji Loki, Vali Tretnjak, ki je rekla, dej, ustal sem malo pa pomisel, ne jim dela težave vzgojiteljem, odloči se, boš v življenju naredil, kar boš hotel. Zveza slepih je zame, jaz nimam dobrih odnosov z Zvezo slepih. Dobrih odnosov z Zvezo slepih nimam zaradi stvari, ki so se dogajale v preteklosti. Ker ko sem se vpisal na gimnazijo večerno, so mi rekli, zakaj nočem biti telefonist, tako kot vsi drugi. Pa sem rekel, poslušajte, jaz sem šel na gimnazijo zato, da bi se nekaj naučil, ne zato, da ne bi bil telefonist. In moje vodilo v življenju in še dan danes je to, da se učim, ne da hočem biti nekaj drugega. Jaz nisem nikoli hotel biti doktor znanosti. Jaz sem se hotel učiti, ampak potem prideš skozi postopek učenja, če narediš gimnazijo, pa narediš fakulteto, pa magisterij, narediš doktorat, prideš do konca, ker je to pač neka logična stopnica. Verificira svoje znanje, ne? Ja, preverjati znanje, primerjati ga z drugimi in to je bilo vodilo, ne pa to, da ne bi bil telefonista. In
Zveza slepih me je učila biti invalid. Zveza slepih mi je povedala, kaj ne morem, kaj si ne smem dovoliti. Ko sem šel v službi zahteval malico, me je klical predsednik Zveze slepih, gospod Dvoržak, in je rekel, zaradi tebe ne bojo zaposlili nobenega slepega, slepi morajo delati tudi med malico. Sem rekel, poslušajte, pa slepi nismo del centrale, ne? Mi tudi imamo malico. Ko sem šel prvič s prijatelji na potovanje tam proti Afganistanu, so me klicali iz Zveze slepih in so mi rekli, da se to ne spodobi. Dolge lase nisem smel imeti, ker se za invalida ne spodobi. Skratka, vedno me je moja lastna organizacija vlekla nazaj in me ukalupljala in v bistvu mislim, a veste, mi se pogovarjamo o teh vprašanjih o sprejemanja različnosti. Jaz mislim, da je znotraj Zveze slepih veliko več, bi rekel, nekih sprejetih stereotipov, kot jih je izven Zveze slepih. Res je. Ja. In tu bi se Zveza slepih morala vprašati, kako odreagirati na 21. stoletje in kaj je tisto, kar bi morala dati slepim za popotnico. Ne? In recimo zame je krasno, da je Zveza slepih dobila knjižnico. Bilo bi mi pa veliko lepše, če bi ta knjižnica bila del knjižnice Otona Župančiča, en oddelek. Zaradi tega gre, ne moreš govoriti, da te družba daja v geto, obenem se pa sam pred družbo zapirati. Ne? In tu bi verjetno bilo vredno razmišljati. Imamo različna mnenja, imamo različna stališča, ampak naučiti se poslušati druge. In to je splošen problem v naši družbi je to, da smo pripravljeni slišati samo tiste, ki razmišljajo tako, kot razmišljaš ti. Ni odprtosti. In kot je kolegica Forte rekla, akademska sfera bi morala biti najbolj odprta za drugačnost, pa je tudi zabarikadirana. In sistem onemogočanja akademikov znotraj akademske organizacije, zbiranje pikic, podpisov, člankov, nikjer ni toliko umazanije in brcanja kot v znanstveni sferi. Ne? In je to, bi rekel, en splošen pojav. Mi znamo vsakomur glavo odrezati, ki je za glavo višji od drugih. Samo to, kar je Luj govoril o tej enakosti. Mene enakost ne zanima, mene zanima enakopravnost. Potem pa od tu naprej čim bolj pestro, čim bolj široko, čim bolj različno. Ampak s tem, da znaš prisluhniti drugemu in reči, ali jaz tu res prav mislim. Mateja, za konec nekaj misli. Navezala bi se v bistvu na vse, kar je bilo danes povedano. Lahko bi se navezala na vse. Samo mislim, da ni potrebno, ker je bilo ogromno že povedanega in ogromno že izrečenega. Vsak, ne glede na to, ali slep, slaboviden ali ima kako drugo posebno potrebo, pač oblikuje svoje življenje skladno s svojimi željami, sposobnostmi in tem, kar ga oblikuje. Če bi sledila, glede na to, da sem od rojstva slabovidna, se pravi, da je to, kot sem že rekla, je bila moja realnost, je moja realnost in bo moja realnost. Če bi se zaprla v nek balonček oziroma v kokon in se ne bi razvijala, me danes zanima, kje bi bila. Nekako predispozicija je tudi ljudje, ki ne vidijo, na določen način izgledajo, se na določen način vedejo, se na določen način, velikrat sem že slišala, recimo prav konkretno na svoj račun, slabo vidiš. Kako to, mislim, zakaj nosiš visoke pete, recimo, Ja, zakaj? Zakaj nosim visoke pete? Zato, ker jih lahko, ker sem jaz to zbrala, da jih lahko. Zakaj sem jaz oseba? Zaradi tega, ker sem lahko. To, da slabo vidim, mene ne definira kot osebo. To je pač moja lastnost, ki jo imam. Z njo moram živeti. Kaj bom jaz naredila s svojim življenjem, oziroma kaj bom jaz doprinesla drugim s tem svojim znanjem in s svojimi izkušnjami, je na meni. In porabila sem, jaz sem danes stara 32 let, letos 33, se pravi, sodim
v generacijo 87, 88 tam nekje, ne, porabila sem več kot 20 let svojega življenja za to, da sem končno sprejela to, da sem slabovidna. Ja, ne, proces je bil izjemno dolg, ne. Tudi, ne bom rekla boleč, ampak dolg je bil pa zagotovo zaradi tega, ker sem skozi se imela na nek način, glede na to, da sem hodila v redne šole, da sem se družila z vrstniki, ki so bili polnočutni in normalno videči in tako naprej, ne, sem sama sebe imela na nek način za njim enake, ne. In ko je pač me kdaj pa kdaj potolkla realnost, da pa to ni ravno tako, ne, to se je videlo pravzaprav recimo v glasbeni šoli, ne, in v sodelovanju v orkestru in tak način, ker nisem mogla dohajati, bom rekla, ne, vseh ostalih na istem nivoju in porabila sem več časa in več energije in več vsega, ne. Zato je bil ta proces tako dolg, ne. Ko pa se je enkrat izvršil in dovršil, mi je pa nek način postalo jasno, da moja izkušnja, ne, ni edina, ni sama in da če je treba kaj doprinesti še k razvoju te družbe, zelo verjetno predstavljam nek kos tega mozaika, ki bo pač omogočil to, da se bo družba spremenila nam na bolje, ne, ker samo tisti, ki vemo, z izkušnjo vemo, lahko sodelujemo na tem razvoju. Nekdo z znanjem brez izkušnje ne more. Znanje je pomembno, ja, ampak izkušnja je pa istega nivoja. No, spoštovani gostje, dr. Mateja Forte, dr. Luš Prohar, dr. Marko Prpič, jaz se vam zahvaljujem za tale lep pogovor. Upam, da ste tudi vi uživali, kakor tudi, da so uživali naši gledalci, poslušalci preko streaminga.